Njegov občutek, ta je miren. Zdaj ima mikrofon na usti. Na nek način Krslin poje kot en tak vaški pevc. Ja, razlika med manjim Vladom je predvsem to, da sem jaz dokaj živ na odru. Bo to tudi izziv zdaj, da se res kuliram za 3 minutke. Jo. Zdaj boš ti pa prekmjursko govoril. Kupil. Kako bi ga rekel? Ne bi rekel kupil. Ampak bi rekel, kako bi rekel to? Kupil. Tako ne. Kupil. Kupil. Najbolj strah me je, da se bom kakom prekmjurcu zamiril. Kupil. Kupil. Salato. A si se naučil kaj prekmurščine v tem času zdaj? Prekmurščine? Ja. Nekaj sem jo že znal. Ja. Nekaj je že Shakespeare uporabil. Tudi? V svojih, ja. Ja. Pijte ali ne pijte, to je gnes vprašanje. Kakor jaz vem za prekmurce, to nikoli ni bilo vprašanje. Ni okej. Zdaj si pa me. Pa ni. A lahko tale refren od Babilonov zapoješ po prekmursko? Kjeri? Rabim tvoj smeh in poljube, tvoj objem zdaj rabim, da nikdar ne pozabim, da živim. Rabim tvoj smeh in poljube, tvoj objem zdaj rabim, da nikdar ne pozabim, da živim. Nehi, nehi. Babiloni pač bojo ostali to, kar so, ne bojo nikoli šli prek Mure. Ok, pogledaj si še zadnjič. Kdo boš? Vlado Krslin. Gospod, tisto čarno gitaro še imate, gospod, tista je bila dobra. Ja, Krslin boš. In zdaj bova mida preverila, če si že. Zamiš? Ližim. Super, dobiš klobuk tak, kaj ga ima Krslin. To je to. Tukaj imaš tekst. In zdaj v kamero preber to kot Krslin. Na mesto koga roža cveti, na mesto koga sem jaz, katera roža najbolj deši, čigava pesem rabi moj glas. Ja, pesem, kar rabi tvoj glas, je pesem od Krslina, tako da pet hitro odvigal, da te Krsline vidi s tem klobukom. Poslavljamo se od Frenka Nove, da pozdravimo Krslina. Stabilize.
Frank Nova, Vlado Kreslin, kaj naredi, klobuk, isti si. Čestitke. Moram pa še nekaj povedati. V tej pesmi smo tudi lepo videli razliko med prekmurskimi in dolenskimi Romi. Namreč, prekmurski Romi pridejo lepo do tebe in te vprašajo, tisto črno kitaro, gospod, še imate? Na dolenskem sam pridejo, neč ne vprašajo. Tako da, Tanja, kaj boš pohvalila pri našemu Kreslinu? Znaš, kaj je fejs težko imitirati nekoga, kakav vsi tako dobro poznamo, znaš? Vem to, vem. Zadev si mu glas leta lepo skozi nosek. Rekel si edino, še ne mes šče? Tisto na koncu šče. Ne, šče, reče oni šče. Konce, na konce. Šče, tisto, šče mate, šče mate. Jaz ne vem. Mežal si tako kot on, pa gitaro si lepo špilo, ker on ima pa značilno te aji, ki grejo pro tem, gitaro. Za praznik. Pa te vstavljate vokale. Ja. Zdaj vem, zakaj je Tanja tako vlada to govorico. Ona je, ti si snemala gor ljubezen na traktorju z rock'n'rollom, kako že? Imam pa fejst dobre prijatelje, imam. A ja? Tam so tudi dobri. Vlado je enkrat rekel, malo nas je dobri, pa še tej srečimo. Gušti, kitarist. Jaz mislim, da je skinusi ista akorda, kada dejansko so, je res. Res je. Zakaj to? To, da moraš brez. Zato, da ne, super. Imaš mogoče malo več laska, Vlado. Super. Hvala. To je ta minus. Irena? Ja, tako kot je že Tanja rekla, se pač navezujem na ta skozi nos, plus še tist njegov vibratek, tak, gorka malka kozica. Je bilo, mislim, si pač zadev popolnoma in pa tale, ne, roka na konc dovesti. Mora biti. Čestitam. Hvala. Vlado, si strašno hitel danes na nastop, nekaj si vzel si preveliki klobuk, ne? Nisem vzel preveliki, sam to drugega. Super, je, super, je. Ja. Je, super, evo, vidiš, lepo, da smo tudi užalili Kreslina, da je kozica. Ampak res, Frank se je res potrudil, je bil res kot Vlado Kreslin, bolj se jaz mislim, da se ne da. In če vam je bil všeč, če vas je nadušil, za njega glasujete tako, da vtipkate zvezdica. 3, 2, 3, zvezdica, 1, lojtra, pritisnete kliči ali pošljete SMS G1 na 6446. Stacionarnih telefonov pa kličete na 090 933 1 0 1.